Okay. A še vidite zaslon? Fizikalna merjenja, vidite zaslon? Ja, vidim, ja. Ja, vidite. Pa zdaj, tale primer, se vidi? Ja. Ja, ok, hvala. Zato, ker namreč je spet tale prikaz od Zooma je izginil, ki kaže, da je tale screen share, tako da ne vem, če deluje ali ne, ampak očitno deluje. Dobro, tale primer bomo naredili. In sicer to je zdaj še en primer v zvezi s senzori in pa z Laplaceovo transformacijo. Dejansko zdaj pri tej nalogi ne bomo delali Laplaceove transformacije, kot boste videli, ampak bomo samo pokazali, kakšen senzor je to, torej ali je prvega ali drugega reda, in potem bomo poskušali nekako ugotoviti enačbo, ki povezuje parametre tega senzora. Zdaj, parametre tega senzora, tako tukaj piše v tekstu, so tale masa, radij, dolžina te ročice, tako da bo ta senzor deloval optimalno. Zakaj tukaj vidimo, je nek tak model senzorja, merilnika rečne hitrosti, kot tukaj piše, to je v bistvu iz zbirke naloga. Deluje pa na tem principu, da imamo tukaj eno takšno utež, maso, okroglo bomo prevzeli z maso m, na razdalji l od osi vrtenja, os vrtenja tukaj postavimo v tole točko. In vse tole potopimo v tekočino viskozno, najbrž v tem primeru očitno vodo, in želimo zdaj s tem meriti hitrost pretoka vode oziroma te reke, to je tale hitrost tukaj. In zdaj seveda zaradi sile upora bo tale rečni pretok deloval z neko silo na tole kroglo, na tole uteš in vse skupaj se bo zasukalo za nek kot fi. Zdaj, jasno je, da če je tale hitrost pretoka konstantna, potem bomo dobili po dovolj dolgem času neko stacionarno končno vrednost tega zasuka in to znamo brez težav, večjih težav izračunati. Zdaj, kaj nas tukaj zanima, je primer, ko je tale hitrost tekočine, te reke, da je funkcija časa, torej da se to s časom spreminja in seveda pričakujemo v tem primeru, da bo tudi odziv tega našega senzora, torej tale zasuk, tale kot fi, tudi po tem takem funkcija časa, fi od te. In kaj bomo zdaj poiskali, je v bistvu gibalno enačbo, torej v bistvu diferencialno enačbo, ki povezuje tale zasuk, ta kot fi, v odvisnosti od te hitrosti tekočine. Tako da bomo poiskali pa diferencialno enačbo, bomo morali pa zapisati v bistvu gibalno enačbo za gibanje tele naprave. Zdaj, tukaj bomo prevzeli, da je tale prečka tukaj, ki je tukaj vpeta v tej točki rdeči v osi, da je zelo lahka, da je tale razdalja L tukaj od tele osi pa do težišča, pa do sredine tele krogle, tako da si malo olajšamo glede tehle oznak. Tako da zdaj kličemo gibalno enačbo za tole telo, v bistvu za tole utež, ki je pritrjena na tole palico tukaj, ki se jako prosto giblje okoli te osi. Bomo seveda zapisali enačbo v obliki, da je vsota vseh navorov, z veliki M, recimo, če jih označim tukaj, pa dam indeks vseh navorov, enaka potem vstranskemu momentu krat kotnemu pospešku alfa, oziroma v tem primeru seveda kar fi dve piki. Tako da moramo zdaj poiskati vse navore, ki delujejo na tole telo, glede na tole os vrtenja tukaj. Zdaj, če je seveda zasuk kot fi tukaj zgoraj definiran, potem je enak kot seveda tudi tukaj. To je prvo, kaj vemo. Potem za skiciranje bom zdaj tukaj še dodal tole ročico tukaj, torej ročica, v tem primeru bo seveda tale dolžina od osi do tega težišča, torej tale L je zdaj ročica v tem primeru pri teh navorih, tako da moramo zdaj poiskati vse sile, v bistvu, ki delujejo
na tole telo in v najboljšem primeru seveda bomo pogledali samo tiste, ki delujejo potem z nekim navorom. To pomeni samo pravokotne komponente na tole ročico. Tako da najprej bom samo podaljšal tole ročico tukaj, ker bomo tole potrebovali potem za skiciranje komponent vseh sil, ki bomo potem še zdaj dorisali, torej to je zdaj samo kot pomoč približno tale smer tele ročice. Zdaj pa pogledamo, katere sile vse delujejo na tole kroglo. Zdaj, najbolj enostavno najprej je seveda sila teže, če tole zdaj dodam. In tukaj zdaj, ker vse tale krogla je potopljena v tekočino, še imamo silo vzgona, pa to podobno, kot smo že imeli tisti primer s padajočimi kroglicami, lahko tole vse skrijemo, torej silo vzgona lahko potem skrijemo v neki efektivni težnostni pospešek. Tako da bomo kar tole tako privzeli. Torej tole, kaj zarišim, tole je sila teže. Mg, tukaj bi potem pisal nek efektivni, ampak da ne bo toliko pisanja, bom tole kar prizel, da tale G že upošteva še silo vzgona na tole kroglo. Imamo Mg. Potem pa, zdaj, ko smo rekli, da nas zanima samo navor, očitno zdaj imamo tukaj navor sile teže, bomo pogledali komponento te sile, pravokotno komponento na ročico, torej v bistvu moram pogledati samo tole komponento. Tukaj, ne? Tole tukaj. In to je pravokotna na ročico. Torej, samo tale komponenta sile teže potem deluje z nekim navorom na to telo, da se bo se skupaj zasukalo. In zdaj kot vidimo, da če je tale kot tukaj fi, potem imamo tudi tukaj tale kot, bomo ga samo takole označil, tale kot tukaj je tudi fi, torej je tale komponenta tukaj, sile teže je potem takem enaka mg krat sinus fi, ker je to nasproti ležeča temu kotu. Potem pa imamo še silo opora zaradi te tekočine, ki se giblje. Zdaj tukaj bomo prevzeli, mislim, da v tekstu piše, da lahko prevzajemo, da gre za linearni zakon upora, torej tukaj, tako da bo potem sila upora, ki pa je enačba za silo upora, ki bomo uporabili bo te oblike, torej 6, če se spomnite, 6 pi za okroglo telo, 6 pi eta radi te krogle. Tukaj je z malo napisan, tudi sem ga zdaj z veliko napisal, 6 pi r pa neka hitrost, bom tukaj zdaj z v napisal, čeprav to zdaj ni nujno tale celotna hitrost tukaj, ne. To je samo pač splošna enačba, ki jo bomo uporabljali za izračun sile upora. Zdaj, da izračunamo silo upora na tole telo, ki se med drugim seveda moramo gledati, da se lahko vsak trenutek giblje, da ima svojo neko krožno hitrost. Torej, to telo tukaj ima v splošnem primer neko krožno oziroma obodno hitrost. Še tole dorisal. Tole, recimo, da se giblja v nekem danem trenutku v tej smeri in tole je recimo v krožna, ki je enaka, lahko tudi zapišemo še naprej, ki je enaka potem v bistvu frekvenciji omega, kotne hitrosti omega, krat ročica oziroma kotna hitrost je pa fi pika. To imamo potem fi pika, krat ročica je pa tale razdalja L. Torej tale krožna hitrost, vsaki trenutek tega telesa je potem fi pika krat L, torej kotna hitrost omega krat ročica. To je zdaj ena stvar. In zdaj drugo, kaj je, zdaj mi imamo pa hitrost tekočine tukaj podano, zdaj, da je samo v horizontalni smeri. Kaj bomo naredili je, da bomo projicirali tole hitrost tekočine na smer gibanja tega telesa, torej v smeri te krožne hitrosti. Torej, da bomo potem na koncu, ko bomo izračunali celotno silo opora, ki deluje na to gibajoče se telo, da bo že v pravokotni smeri glede na ročico. Tako da bom samo
prepisal tole hitrost tukaj na desni tekočine, ali pa prerisal osemlje na tukaj proti telesu, torej da imamo v tej smeri malo večje narisati, da bo malo lažje tole narisati, da imamo torej v tej smeri, torej to za ni hitrost telesa, ampak to je za hitrost te tekočine, torej to je tale V. In zdaj sila upora, ki bo posledica te tekočine in pa posledica gibanja telesa glede na tekočino, bo seveda nekoliko manjša, kot pa, če bi gledali celotno hitrost tekočine glede na celotno hitrost tekočine. Tako da, če tole zdaj naredim projekcijo te hitrosti v smeri gibanja tega telesa, bom dobil potem tukaj, ali pa dobimo tukaj eno komponento, recimo nekje v tej smeri, to je samo projekcija na vzdolj, da bom lahko narisal komponento, dajmo v tej barvi. Tole, kaj sem zdaj tukaj narisal, torej tale vektor modre barve, tukaj je zdaj samo komponenta hitrosti tekočine v smeri gibanja tega telesa, v smeri krožne hitrosti v danem trenutku. In tale komponenta tukaj, tale je za modro, tale hitrost tukaj je pa, če pogledamo tele kote, torej tale zasuk fi, potem tudi, tudi tukaj, tole tukaj bo kot fi, tako da je tale komponenta potem enaka tale hitrost v krat, ki je tu priležna, krat kosinus fi. Torej, celotna sila upora potem, ki bo delovala v pravokotni smeri, torej, ki bo samo delovala z nekim navorom na tole telo, bo potem enaka, ovako za spode zapišemo, torej, sila upora, ki nas zanima, bo potem enaka 6 pi radi tele krogle, krat eta, to sem tu zgoraj, ja, sem napisala, torej viskoznost tekočine, krat potem hitrost glede na gibanje tega telesa, torej hitrost tekočine glede na gibanje tega telesa, to pa je potem ta komponenta, ki smo ravno kar izračunali, to je V krat kosinus fi minus, kot smo pač prezirali, da se giblje v tej smeri, da ima neko dano hitrost telo, to je pa tale V krožna ali pa obodna hitrost. Torej, to je zdaj sila upora, pa če dam tukaj še zraven, samo pravokotna komponenta, ki smo tukaj že upoštevali projekcije na samo tole ročico. Torej, to je samo pravokotna komponenta, ki vpliva na zasuk potem oziroma na navor na tole telo. Zdaj imamo v bistvu že vse komponente teh sil, torej po eni strani imamo silo upora, ki smo jo tukaj zapisali, ki bo odmikala od ravnovesne lege tole telo, torej bo kot večala, tale sila, tale komponenta mg sinus fi pa potem tole telo potem vrača nazaj v ravnovesno lego, torej tale kot potem manjša. Torej potem lahko zapišemo, da je po te gibanje enačbi tukaj zgoraj, da imamo torej j krat fi dve piki, je enako. Zato, ker je tale sila vrača, tale mg sinus fi vrača nazaj v ravnovesno lego, imamo tukaj potem predznak minus, torej minus mg sinus fi, torej to je zdaj samo komponenta sile teže, pa ker zdaj imamo seveda tukaj navore, moramo še pomnožiti za tole ročico, torej krat tale L. Potem pa imamo še naprej silo upora, kot tu napišemo, plus sila upora v pravokotni smeri, krat tudi ročica, krat L. Zdaj, silo upora smo tukaj zgoraj zapisali, torej tole se skupaj enako minus mg krat sinus, bom dal tale L spredaj, torej minus mg krat L krat sinus fi, plus, potem imamo tukaj zdaj pa dve komponente, imamo pa 6 pi r eta v, torej v, tale v hitrost, to je za hitrost tekočine, ali pa reke, 6 pi r eta v krat tale ročica L krat kosinus fi, minus, potem pa imamo tukaj 6 pi r eta krat tale v krožna, pa smo izrazili tukaj z L krat fi pika, torej z kotno hitrostjo, L krat fi pika, pa še tale L imamo, torej imamo tukaj L kvadrat
krat fi pika. To je za naša gibalna enačba v tem primeru. Če zdaj malo tole preoblikujem, tako da bom pustil na desni strani enačbe, bom pustil tale člen tukaj, zato ker vsebuje hitrost tekočine, torej to je ta količina ali pa ta vhodni signal, o katerem smo govorili do zdaj, ki smo ga označili običajno za Z. Tukaj bomo videli, ali je tole res Z, ali je to nek drug signal, ali pa neka druga funkcija tega Z signala. Odziv senzorja, to, kar smo do zdaj za X označevali, je pa naš kot za suka, fi, torej to merimo. Ne? To merimo, oziroma to je naš, to je za izhod iz senzorja, to beremo na izhodu iz senzorja. Torej, izhod iz senzorja, odvisnost od kota fi damo na eno stran, tukaj sicer imamo tudi odvisnost od kota fi, ampak to bomo potem poenostavili za majhne zasuke, tako da naloga tukaj tudi zahteva, to je zadnji stavek, torej samo za majhne odmike bomo gledali, kako se obnaša tale senzor. Torej, če to zdaj upoštevam, imamo zdaj na levi strani te enačbe, imamo člen j krat fi dve piki, potem pa tale člen tukaj, torej plus 6 pi r eta l kvadrat krat fi pika, pa še tale člen plus m g l krat sinus fi je enako 6 pi r eta hitrost tekočine krat ta ročica krat kosinus fi. To je tukaj, zdaj še nismo naredili, kaj se tiče teh približkov majhnih zasukov, torej še dvajnih približkov nismo tukaj naredili, zdaj v tej, lahko spoh tole analiziramo, ali pa če bi želi to diferencialno enačbo spoh rešiti, potem naredimo približek majhnih zasukov, če želimo to analitično rešiti, torej da je tale kot fi majhen, torej za majhne, kote zasuka fi, potem se spomnimo seveda, da je potem sinus fi kar približno enako fi, kosinus fi pa je v tem primeru kar približno enako ena. Tako da se potem tale diferencialna enačba tukaj zgoraj, torej ta gibalna enačba, diferencialna enačba, se potem nekoliko poenostavi. Pa dajmo tukaj že v te enačbi, ki bomo zdaj zapisali, še vse skupaj podeliti s tem stranostnim momentom j tega telesa, tako da potem dobimo tole obliko, da imamo fi dve piki plus 6 pi r eta l kvadrat deljeno z stranostnim momentom krat fi pika plus, tukaj imamo m g l deljeno z stranostnim momentom j, krat sinus fi smo rekli, da je približno enako fi, to je ta naš približek, na desni strani pa imamo potem kosinus fi je približno enako ena v tem približku, tu pa nam potem ostaja 6 pi r eta krat l, pa deljeno z stranostnim momentom j, pa še krat tale hitrost tekočine. Torej, tole smo zdaj dobili kot diferencialno enačbo, ki nam povezuje odziv senzora, odziv, kot rečeno, je tale zasuk fi z vhodnim signalom, vhodni signal, ki nas zanima, je pa hitrost tukaj v. In zdaj tukaj se spomnimo potem, da smo v splošnem, to očitno že kaže na to, kaj gre za diferencialno enačbo drugega reda, da očitno je to potem senzor drugega reda, in se spomnimo, da smo za splošne senzorje drugega reda smo zapisali enačbo diferencialno v tej obliki, bomo zdaj še enkrat napisali, torej za senzorje drugega reda velja ta splošna oblika enačbe diferencialne fi dve piki plus 2 zeta omega, ne za fi, bom za x napisal, torej x dve piki plus 2 zeta omega nič krat x pika plus omega nič na kvadrat krat x je enako omega nič na kvadrat krat z plus 2 zeta omega nič krat z pika. To je ta najbolj splošna oblika senzora drugega reda, to je v bistvu diferencialna enačba, ki opisuje odziv senzora drugega reda. In zdaj, če primerjamo zdaj
te dve enačbe, torej enačbo za nek splošen senzor tu spodaj s temi parametri, ki smo jih vpeljali, torej parametri kot sta tale koeficient dušenja, zeta in pa ta frekvenca omega nič lastna, torej to dvoje so, to so da parametra z diferencialno enačbo, ki smo dobili za tale senzor. Potem vidimo, da kot prvo, da je tale predfaktor tukaj, če zdaj, to je naš bo diferencialno tu zgore, ki se ne obkrožil, zdaj gledamo, tale predfaktor tukaj, ki ga bom zdaj obkrožil, pred fi pika, tole tukaj, se skriva tukaj tudi na desni strani te enačbe. Tukaj, če zdaj, recimo, tukaj imamo 6 pi r eta l z j, tukaj na levi imamo tale predfaktor 6 pi r eta l kvadrat z j, če bi tole z l pomnožil v števcu pa v imenovalcu, da pridelam tukaj l kvadrat, pa potem v imenovalcu potem še en l, je potem tale predfaktor tukaj na desni je enak temu. Torej, to je zdaj enako, kot imamo zdaj v primeru tega splošnega senzorja tukaj na levi, da imamo tale predfaktor pred odvodom tega odziva x pika, v našem primeru tale kot fi pika, in pa tukaj na desni 2 zeta omega nič z pika. To pomeni, da če to dvoje primerjamo zdaj, iz te primerjave vidimo, da je tale z pika, ki nastopa tukaj v tej splošni enačbi, je zdaj v našem primeru tukaj identičen temu izrazu v deljeno z l. Torej, tale v z l ima funkcijo tega z pika v tej splošni obliki. Zdaj, ker drugih členov tukaj na desni strani nimamo zdaj v bistvenosti od neke lege x, to je bila potem tale funkcija z tukaj, potem pomeni, da tega člena, bom ga prečrtal, v našem primeru nimamo. Torej, imamo v bistvu diferencialno enačbo te oblike, da je na desni strani samo en člen in sicer samo člen, ki je odvisen od z pika, torej od voda lege v tem primeru, ne bi bilo torej hitrosti, gibanja, ne pa od same lege. To je za en primer senzorja. Mi smo prejšnji še rekli, da običajno so senzori občutljivi samo na sam vhodni signal, ki smo ga označili za z, ne pa na odvod vhodnega signala. Tukaj pa še imamo zdaj primer, kjer imamo senzor, ki je občutljiv na hitrost te reke ali pa pretoka reke, ki pa ima funkcijo odvoda tega vhodnega signala z pika. Torej, tale VZL, če smo bolj natančni, ima funkcijo odvoda vhodnega signala. Zdaj, ko smo to enkrat ugotovili, torej, to splošno enačbo tu spodaj, ki smo primerili za diferencialno enačbo, za to enačbo diferencialno za ta naš senzor, potem lahko te koeficiente pred temi členi potem enačimo. Torej, lahko prepoznamo, kaj je zdaj lastna frekvenca, omega nič na kvadrat, v tem primeru, v bistvu kvadrat lastne frekvence našega senzora. Torej, tole bo, bom tole obkrožil, torej tale omega nič na kvadrat bo tale izraz mgl deljeno z j. Tale predfaktor tukaj, tale koeficient 2 zeta omega nič, pa smo že obkrožili, je pa očitno 6 pi r eta l kvadrat z j. Torej, tole lahko zdaj ugotovimo. To je zdaj v bistvu gre za karakterizacijo tega senzorja. Torej, da je zdaj lastna frekvenca omega nič na kvadrat je potem enaka, smo rekli, mgl deljeno z j. J je stranostni moment te krogle. Potem pa po drugi strani je pa še tale koeficient, torej tale 2 zeta z omega nič, krat omega nič, ne z omega nič, torej 2 zeta krat omega nič, je pa enak 6 pi r eta l kvadrat deljeno z j, je pa enako 6 pi r eta, še nekaj sem pozdravil, l kvadrat deljeno z stranostnim momentom j. Torej, tole smo zdaj nekako izluščili iz diferencialne enačbe tega senzora, torej njegovo lastno frekvenco poznamo, če tole zdaj korenimo, in iz tega tudi iz te druge enačbe pa tudi povezavo z koeficientom dušenja. In zdaj, kaj nas pogosto zanima, je, ko recimo, če si predstavljate, da naprimer, da imamo nalogo, da za en takšen splošen senzor, točno tale, ki ga tukaj zdaj obravnavamo, nas zanima, ravno to, kar v bistvu tudi naloga zahteva, nas zanima, kako se naj izberemo zdaj te parametre, torej, recimo, maso te uteži, velikost te uteži, torej radij te uteži, dolžino ročice,
tako da bo ta senzor deloval optimalno. In da bo deloval optimalno, se spomnimo, da optimalno pomeni, da bo najhitreje pričel slediti vhodnemu signalu, torej vhodni dinamiki, torej vhodnemu spreminjanju hitrosti pretoka tekočine v tem primeru, pomeni, da če želimo, bom napisal, torej, če želimo, da deluje ali pa sledi optimalno, da mora potem tale koeficient dušenja zeta biti nek specifičen in sicer mora biti tale optimalen koeficient dušenja in to smo že napisali pa na predavanjih ste to izračunali, da mora biti enak ena z korenom iz 2. Tako da imamo potem zdaj tukaj dve enačbe, ki bomo zdaj še enkrat zapisali tukaj, pa upoštevali, da imamo zdaj zeta optimalen in z tega potem izluščili potem samo eno enačbo, sicer za več spremenik, tukaj ne bomo dobili rešitev za vse parametre, ker imamo tukaj več parametrov, imamo pa samo na koncu bomo dobili samo eno enačbo za 3 parametre, ampak bomo dobili enačbo, ki nam omejuje izbiro teh parametrov, tako da bomo potem, če upoštevamo to enačbo, ki bomo dobili, da bomo dobili senzor, ki bo optimalno sledil vhodnemu signalu. Tako da, če to zdaj še enkrat samo zapišem, torej imamo tukaj prvo enačbo, omega nič na kvadrat je m, GL deljeno z stranskim momentom. Tale druga enačba tukaj, pa dajmo jo kvadrirati, tako da imamo potem tukaj 4 krat zeta kvadrat kot omega nič kvadrat, torej zeta kvadrat je potem 1/2, pa krat tale 4, kako sem kvadriral, mi potem ostaja na levi 2. Omega nič na kvadrat, bom zdaj za enkrat prepisal, omega nič na kvadrat, pa bom šel kar naprej in tukaj imamo potem 2 krat omega nič na kvadrat, smo pa tukaj zgoraj izračunali, omega nič na kvadrat je pa m, GL deljeno z J in tole je enako, tu imamo pa za desno stran te enačbe, ki smo jo tukaj kvadrirali, tukaj pa imamo potem 36, torej zdaj samo kvadriram, torej 6 i tako naprej, 36 pi kvadrat, r kvadrat, tale eta na kvadrat, pa tukaj imamo L na četrto, pa vse skupaj deljeno z J kvadrat. In zdaj gledamo ta del enačbe zdaj opazujemo in zdaj vidimo, da se nam tale en stranostni moment tukaj pokrajša na levi pa na desni, tako da mogoče to, kaj zdaj delam, ni najbolj pravilno, ker imamo tukaj, dajmo, da bo to pravilno, bom raje takole pustil, pa bomo takole samo, brez da bi črtal, bomo samo pogledali, kaj nam ostane tukaj na levi, torej tukaj na levi 2 pa 36 nam pokrajša, tukaj na levi potem te dvojke več ne bo. Kaj nam bo ostajalo? Tukaj je tale masa, tale G, potem tukaj imamo L, pa tukaj na desni imamo L na četrto, torej L se nam bo pokrajšal, pa tale J se nam bo, torej stranostni moment se nam bo pokrajšal. Pa to bo malo nižje napisal, ker je več prostora. Torej na levi nam potem ostaja za enkrat MG, na desni pa tale 2 pa 36 smo pokrajšali, nam ostaja 18, tale pi kvadrat nam ostaja, tale radij na kvadrat, eto na kvadrat L pa L na četrto smo pokrajšali, nam tukaj ostaja L na 3 pa J kvadrat smo pokrajšali, pa nam ostaja v imenovalcu še en stranostni moment J. In zdaj, kaj so naši parametri, ki smo jih že prej omenili, torej parametri tega senzorja, so tale masa tukaj, tale radij, zdaj v stranostnem momentu se seveda tudi skriva masa pa radij, torej to je tudi v bistvu en parameter, in pa tale dolžina ročice, vse ostalo, kaj imamo, torej težnostni pospešek tukaj, 18 pi kvadrat, eta na kvadrat, to so vse konstante, na katero v bistvu, na katero nimamo vpliva. Ne? Tako da te konstante in ta enačba nam bojo potem določale vrednosti tehle, odvisnost tehle parametrov. Ne? Ne morejo biti poljubni, da bi lahko imeli optimalen senzor drugega reda. Tako da, če dam zdaj na eno stran te enačbe vse parametre, torej vse te, kar sem z modro obkrožil, torej imamo tukaj maso, potem imamo tukaj kot vztrajnostni moment, pa deljeno z r kvadrat z r kvadrat krat l na tretje, na desni pa mi potem ostaja 18 pi kvadrat krat eta kvadrat deljeno z g. Je to potem zdaj enačba tukaj, pač ki ima neko vrednost, je neka konstanta, ne, k
ker so to same konstante in nam potem določa vrednosti tehle parametrov tukaj. Ne? Zdaj, naprimer, kot rečeno, imamo zdaj samo eno enačbo, imamo pa tukaj tri neznanke ali pa tri parametre maso, radij krogle, dolžino ročice L. Kot rečeno, je, to veste, ne, je, je funkcija mase, radija in za tem primeru tudi ročice L. To so samo tri parametri, torej M, R pa L. In potem, naprimer, da če bi imeli podano neko določeno maso, te uteži in pa velikost, to je radij, bi potem lahko uporabili to, kar smo tukaj izračunali, da bi, torej to je enačbo, da bi potem izračunali, kakšna mora biti potem dolžina ročice tega senzorja, tako da bo ta senzor deloval optimalno. Optimalno, še enkrat to pomeni, da bo optimalno dušen in bo potem najhitreje se približal tisti končni vrednosti ali pa da bo najhitreje sledil spremembam vhodnega signala. Torej, zdaj pri tej nalogi smo dve stvari smo naredili. Ena stvar je, da smo z izpeljavo ali pa zapisom te diferencialne enačbe tukaj zgoraj za suk, za kod fi, smo pokazali, da gre res za senzor hitrosti, torej, da je kod fi odvisen očitno od vhodne hitrosti v tega pretoka reke. Kot drugo, ko smo primerili to diferencialno enačbo, ki smo dobili za ta senzor, z splošno diferencialno enačbo za senzorje drugega reda, smo potem lahko prepoznali parametre omega nič in pa zeta, oziroma v bistvu enačbe za te parametre, smo tukaj napisali omega nič na kvadrat, torej lastna frekvenca tega senzora na kvadrat je MGL z L, z J, in pa da tale produkt 2 zeta omega nič je pa enak temu izrazu tukaj. In potem še naslednji korak, to, kaj je naloga zahtevala, pa je, da smo potem pogledali za, kaj si večinoma želimo, ne, ko dizajniramo recimo neke senzore, da ti delujejo optimalno, da potem za optimalno vrednost dušenja tukaj, ki jo poznamo, ena s korenom iz 2, da določimo enačbo, ki nam potem omejuje izbiro vrednosti tehle parametrov, torej parametrov, še enkrat tukaj napišem, mase, radija, krogle in pa dolžine ročice. Torej, to so parametri senzorja, recimo. A je bilo to razumljivo, kaj smo naredili? Ste sledili, ste uspeli slediti tej ideji, kako potem zdaj tole lahko uporabimo? Tole v smislu splošno enačbo senzorja drugega reda in parametrov omega pa zeta. Je bilo, ja. Ja. Res je, tukaj smo enih par stvari privzeli. Ne? Tu zdaj vidim vprašanje, da ali tudi ni G v principu odvisen od radija, ali je to, da je van vštet vzgon. Res je, ja. Torej, tukaj v G smo potiho, prej sem povedal, smo privzeli, da imamo še vzgon in vzgon bo odvisen od velikosti, ja se strinjam. Res je, tukaj zdaj, tako kot smo tukaj napisali, smo privzeli, da je vzgon zanemrljiv, da tukaj smo samo tale G kot težnostni pospešek upoštevali, pa še nekaj, če bi bili zelo natančni, pri mehaniki kontinuo, ko ste tudi, ne vem, če ste že imeli, pa še boste imeli, imate vedno zdaj, tukaj smo tudi zanemarili v bistvu tudi vzgon zaradi oblivanja, nekaj imamo tukaj zdaj tole hitrost reke v tej horizontalni smeri, potem tudi se spomnite, da če imate tako telo, da potem imamo še tudi vzgon zaradi te hitrosti, tudi to smo zanemarili. Tako enih par stvari smo tukaj zanemarili, samo zaradi tega, da smo si poenostavili tole analizo. Ampak se strinjam, to, kaj je bilo vprašanje, da če bi to upoštevali, kaj se tiče vse to, kaj smo že prej rekli zgore, da smo vpliv vzgona zaradi tega, ker so sile vzgone, ker je ta utež potopljena v tekočini, je tale G tukaj še tudi odvisen od radija. Tako da, ja, se strinjam, če bi še tole poštevali, bi potem tale G v principu tudi potem dali na levo stran, kaj se tukaj skriva še funkcija G od R. Ne.
To, kar smo tukaj napisali, da rečemo, da je tukaj se skupaj konstanta, če je G konstanta, je potem v primeru, da je sila vzgona zanemrljiva napram temu težnostnemu pospešku. To je ta približek v tem primeru. Glavno tukaj je tale ideja, ne, kako zdaj lahko te splošne enačbe, ki smo jih do zdaj obravnavali, predvsem za senzorje drugega reda, potem uporabimo pri neki analizi nekega splošnega ali pa nekega specifičnega senzorja, da potem prepoznamo te parametre, torej omega nič pa zeta, oziroma da potem znamo upoštevati, ker nas običajno zanimajo samo optimalni senzori, torej da optimalno sledijo vhodnemu signalu, da potem znamo opredeliti vrednosti tehle parametrov nekega specifičnega senzora, v tem primeru mase, radija, krogle in pa dolžine ročice. Tako da to je to, kar se tiče te nage. En takšen primer sem vam želel pokazati, da pač vidite, da ni samo ta splošna oblika senzorja drugega reda v obliki Laplaceve transformacije, da se tem uporablja ne, v primerih odzivov, izračuna odzivov, ampak tudi v takšnem primeru se lahko uporablja. Ok, to je zdaj v bistvu bil še zadnji primer senzorjev, bolj ali manj, zdaj naslednji korak, kaj bo, naslednjih 8 minut za uvod, bodo, v bistvu še vedno bodo senzori, ampak bolj odziv senzorjev na neke specifične vhodne signale in sicer na periodične vhodne signale. Zdaj samo me zanima, ali vidite to, tale nov zaslon, torej ta naslov odziv senzorjev na periodični vhodni signal? Vidimo, ja. Vidite, ok, hvala. Zato, ker prej še nekaj ni delovalo, pa zdaj raje vprašam. Ok. Torej, do zdaj, kaj smo gledali, smo imeli senzore, smo jih razdelili na senzore prvega pa drugega reda, zato ker večina senzorov, ki jih običajno uporabljamo, so samo prvega pa drugega, prvega pa drugega reda. In smo gledali na neke specifične vhodne signale, kako se odzivajo, smo učili Laplaceve transformacije, smo to pregledali, analizirali. Zdaj, kar pa nismo kot neki specifični vhodni signalov še pogledali, so pa ti periodični vhodni signali. In zdaj dejansko, zdaj senzori, tukaj ne bomo toliko govorili o senzorih, ko bomo gledali periodične vhodne signale, ampak bolj o, tukaj sem že zapisal, bolj o filtrih. In v tem kontekstu teh filtrov bomo tukaj bolj gledali primere elektronskih vezij. Tukaj bodo prišli poštev primeri elektronskih vezij. Ampak zdaj, predno se bomo šli pogledati primere teh nekih elektronskih vezij oziroma filtrov. Si najprej pogledamo zdaj za uvod tale pomen prenosne funkcije HODS. Torej, mi smo že spoznali, pač, kaj je prenosna, smo definirali prenosno funkcijo HODS. Zdaj pogledamo, kakšen je pomen te prenosne funkcije HODS, ko imamo periodične vhodne signale. Tukaj bi vam samo bi pokazal za neko dokaj enostavno izpeljavo, to, kar ste običajno na predavanjih, kaj profesor samo napiše brez neke izpeljave, pa se mi zdi pomembno, da vidite, odkot pač pride ta pomen prenosne funkcije pri periodičnih vhodnih signalih. Torej, zdaj, kot prvo, zdaj periodične signale, če se spomnite, torej vhodne signale, bomo spet opisovali, zapisali z zdaj trenutno, torej imamo neko funkcijo z od t in zdaj periodične vhodne signale bomo opisali zaradi enostavnejše obravnave v tej kompleksni obliki, torej imamo neko amplitudo vhodnega signala, torej z nič je amplituda, krat e na i omega t. Torej omega je zdaj frekvenca vhodnega signala, tale z nič, ki je pa zdaj v splošnem, bomo privzeli, da je tole realna vrednost, torej realna količina število, je pa amplituda vhodnega signala. In zdaj nas zanima za neko poljubno prenosno funkcijo, HODS. Torej za neko poljubno prenosno funkcijo, kakšen je zdaj odziv nekega filtra ali pa senzora, zdaj bom večinoma govoril o filtrih, nekega filtra
ki ima neko dano prenosno funkcijo. Torej, to se spomnimo, da smo rekli, da lahko transformiram ko odziva, torej, da je veliki x od s, potem zapišemo kot produkt prenosne funkcije h od s krat transformiranke vhodnega signala. Zdaj, v tem primeru vhodni signal imamo tukaj podan zgore z od t in je potem transformiranka z od s, je potem enaka tale predfaktor ostaja, se ohrani z nič, ena i omega t, to se pa spomnimo, ali pa uporajmo pač tabelo transformirank, da je transformiranka potem oblike ena deljeno z s minus i omega, zdaj v tem primeru. Torej, če bi tukaj imeli ena a t, potem je transformiranka ena z s minus a, in zdaj v tem primeru, ker je a enako i omega, je potem transformiranka tega izraza tukaj zgore ena deljeno z s minus i omega. Torej, tole je zdaj transformiranka tega vhodnega signala. Potem pa sem prej rekel, da bi torej zdaj radi pogledali za poljubne oblike tehle, pa skoraj poljubne oblike tehle prenosnih funkcij. Ne samo za tiste specifične, ki smo izpoznali prej, torej senzor prvega reda pa drugega reda, ampak za neke poljubne prenosne funkcije, h od s. In zdaj, vsa ta analiza, ki smo do zdaj delali, je vedno temeljila najprej na diferencialnih enačbah s konstantnimi koeficienti, če spomnite, da smo spoh lahko Laplaceovo transformacijo uporabili. In zdaj v tem primeru se potem diferencialna enačba, smo rekli, pretvori v algebraično. In smo že takrat omenjali, da imamo potem polinome v tej spremenljivki s. In zdaj izkaže se, da v splošnem lahko zdaj prenosno funkcijo h od s, neko splošno prenosno funkcijo h od s, vedno zapišemo v te obliki kot, neko, kot nek produkt neke realne amplitude, tale A je neka realna amplituda, krat kvocient dveh polinomov v S. Torej imamo v števcu nek polinom od S, pa tudi v imenovalcu nek polinom od S. To smo tudi do zdaj že imeli primere, naprimer, če smo gledali naprimer senzor prvega reda, smo imeli tukaj H od S, ena deljeno z ena plus ta S, ena to je polinom, torej v števcu imamo tem samo enko, ne, to je polinom v S, v imenovalcu imamo pa ena plus ta S in tudi to je polinom v tej spremenljivki S. Podobno velja za senzorje drugega reda, oziroma v splošnem, v primerih, ko gledamo seveda na ta način diferencialne enačbe, v bistvu iz katerih izhajamo s konstantnimi, v bistvu linearne diferencialne enačbe, s konstantnimi koeficienti. Torej, takrat lahko vedno v tej obliki zapišemo, torej kot neko realno amplitudo, krat kvocient dveh polinomov v S. Torej, to je P pa D sta neka polinoma v S. In zdaj, če imamo tukaj polinome v teh spremenljivkah S, potem lahko poiščemo njihove ničle. Tako da lahko tole tukaj zapišemo še nekoliko drugače. To lahko zapišemo kot tale amplituda in potem tale ulomek prepišem. Lahko, ne mislim, te neke oznake tukaj zgore P od S lahko zapišem tole kot produkt, pa dam tukaj indeks A, tehle izrazo S minus SA, pri čemer so SA ničle polinoma P in podobno lahko tukaj v imenovalcu zapišem. Zdaj, reda stopni teh dveh polinomov sta lahko različna, zato potem imam tukaj različne indekse A pa B, A lahko gre do recimo N, tale gre pa do M, ne? Pa N pa M nista nujno enaka. In tukaj imamo potem S minus SB. Tako da je SA, kako sem tukaj zdaj definiral, to so ničle polinoma P od S, SB so ničle polinoma DS, pa še več, še dodatni pomen imajo te SA pa SB, če gledamo napram tej prenosni funkciji H od S. Zdaj, hkrati še velja, da so SA tudi ničle prenosne funkcije h od s, tukaj, ne, in pa sb so pa očitno, ker so v imenovalcu, so pa potem poli prenosne funkcije h od s. In to bomo kasneje še, te ničle pa pole bomo potem kasneje še, verjetno naslednjič še slišali, zato sem jih pač tukaj omenil. In to je zdaj najbolj splošna oblika za neko prenosno funkcijo tukaj. Ki jo bomo zdaj upoštevali. Tako da, zdaj, ker je že prva ura mimo, bom samo še tole vstavil zgore v tole splošno enačbo tukaj za tole transformiranko x od s. Torej imamo tukaj skoraj, torej x od s je potem enako tale prenosna
prenosna funkcija, ki smo tukaj zdaj vpeljali, torej imamo tale amplituda A tukaj, potem tale transformirka z od S ima tole realno amplitudo z nič, pa jo bom tukaj napisal A krat z nič, potem mi pa od prenosne funkcije ostaja v števcu tale produkt tehle členov S minus SA v imenovalcu, pa produkt členov S minus SB, to je tale A krat tole je prenosna funkcija, potem pa še od transformiranke vhodnega signala mi še manjka pa ena deljeno z S minus I omega. In smo dobili za enkrat tole kot odziv nekih filtrov, ki imajo prenosno funkcijo H od S, še za enkrat v tej splošni obliki, na periodični vhodni signal. Pa smo tukaj zdaj za enkrat začasno ustavili, zato ker je zdaj odmor, pa bomo tukaj, od tukaj potem po odmoru nadaljevali. Tako da, če se strinjate, potem naredimo spet običajni 15-minutni odmor. Tako da bi potem bi nadaljevali ob 13 pa 17. Velja? Velja. Velja, ok, dobro. Ok, torej, zdaj smo zapisali tole transformiranko odziva nekega filtra. Tukaj sem samo še pozabil prej, ko sem omenjal tele ničle polinoma SE, SA in pa SB. Seveda te ničle polinoma so v splošnem lahko kompleksna števila, torej SB in SB, torej SA in SB so v splošnem kompleksna števila. To sem pozabil še prej omenjal, to bomo potem kasneje še potrebovali. No in zdaj, ko smo dobili tale, tole transformiranko odziva nekega filtra na periodični vhodni signal za neko poljubno, neko bolj splošno obliko prenosne funkcije, tole potem želimo pretvoriti v časovno domeno in rešujemo na enak način, kot smo do zdaj, da tale produkt, tukaj vidite, da imamo v bistvu produkt več teh različnih ulomkov. Tukaj imamo en ulomek, ki ima imenovalec S minus I omega, tukaj imamo pa B različnih ulomkov za temi imenovalci S minus S1, S minus S2 in tako naprej. Tako da je potem za nastavek za tale, za tole transformiranko je potem te oblike A krat z nič tole pustimo, potem pa imamo, da razcepimo ta produkt teh večjih teh ulomkov, do zdaj smo imeli recimo primere samo produkta dveh, ampak tu imamo pač produkt večjih teh ulomkov, bo ta razcep potem enak nekemu koeficientu razcepa, ki ga dajmo tukaj zdaj za alfa označiti, ki imamo tele A je že tukaj, recimo alfa pa z nekim indeksom, naprimer tukaj nič dam, in pa z temle imenovalcem S minus I omega, potem imamo tukaj še v tem nastavku v razcepu delnih ulomkov, potem še skupno B ulomkov z različnimi imenovalci S minus SB, ker B indeks teče od 1 do pač nekega največjega indeksa, tako da potem bi tukaj bil nastavek zdaj vsote po temle indeksu B s koeficienti razcepa alfa pa z indeksom B, pa tu recimo B je 1 pa do nekega maksimalnega indeksa, deljeno z S minus SB. Torej, tu je naš nastavek za razcep tega produkta tukaj zgore. Čisto na enak način, samo da smo zdaj malo bolj v splošni obliki zapisali, delamo, kot smo delali do zdaj te razcepe. In tudi tukaj v tem primeru tele koeficienti, neznani koeficienti razcepa z temle in alfa z indeksom nič in pa alfa b, zato ko so tele tele ničle oziroma poli prenosne funkcije SB v splošnem kompleksna, pa tukaj očitno ima nekaj kompleksna števila, so tudi alfa nič pa alfa b v splošnem lahko kompleksna števila pri tem razcepu. In zdaj tale razcep, ki smo ga tukaj dobili, tega pa znamo pretvoriti nazaj v časovno domeno. Zato, kot tukaj vidite, imamo povsod, v bistvu vsoto takšnih ulomkov, ki so vsi v bistvu transformiranke eksponentnih funkcij, tako da lahko potem tole transformiramo v časovno domeno x od t, je potem enako tale predfaktor ostaja a krat z nič, zdaj imamo pa v oklepaju tale še neznani koeficient razcepa alfa nič, ena z s minus i omega nam da potem v časovnem domeni e na i omega t,
Potem imamo pa tukaj še plus vsoto po indeksu B, pa ta neznani koeficient razcepa alfa z indeksom B. Tale ena z S minus SB, to je pa transformiranka eksponentne funkcije E na S, B krat T. Mi smo tole dobili kot odziv v časovni domeni za periodični vhodni signal, za nek filter, smo rekli s prenosno funkcijo, neko splošno prenosno funkcijo H od S, tisti obliki, ki smo jo zgore vpeljali. Tukaj zdaj pa še nekaj opazimo, tale SB, tukaj, ki nastopa tukaj v tej potenci, tukaj v tem eksponentu, ena SB krat T. SB smo rekli, to so poli, bom še enkrat napisal, SB so poli prenosne funkcije. In smo rekli, da ti poli prenosne funkcije, ki so hkrati torej ničle iz tega polinoma v imenovalcu, so v splošnem kompleksni, to sem tukaj zgore prej dodal, so lahko kompleksna števila, tako da lahko tole zdaj v splošnem zapišemo kot te pole z indeksom B, kot njihov realni del, pa recimo, da z nekimi oznakami tole zdaj zapišemo tole realni del tega pola, recimo, da je to sigma z indeksom B plus imaginarni del, to pa i krat imaginarni del, to pa je omega recimo z indeksom B. Torej, vsak pol, ki je v splošnem kompleksno število, lahko potem v tej obliki, torej da ga razcepim na realni pa na imaginarni del. In če tole zdaj upoštevam, pa vstavim tukaj zgore, pa bomo zdaj gledali samo tale del tukaj, samo tale del tukaj. Potem, če tole upoštevam, potem dobimo, tako je napisal, potem dobimo tale predfaktor alfa krat B, potem imamo pa E na SB krat T, pa če tole upoštevam, dobimo tukaj E na tale realni del pola sigma B krat T, krat E na I omega B krat T. Smo dobili tale rezultat. Zdaj, iz tega rezultata potem dobimo en pogoj za realni del polov prenosne funkcije. Torej, sigma B so realni deli polov prenosne funkcije. In sicer, če je katerikoli pol, torej realni del pola prenosne funkcije, torej tale sigma B, katerikoli, če bi bil pozitiven, potem bi s časom tale odziv eksponentno naraščal. Takšni odzivi nas ne zanimajo. Nas zanimajo samo odzivi, ki so časovno omejeni. Zdaj, da bo to časovno omejeno, da ne bo to nekako s časom naraščalo, potem zahtevamo, da mora biti tale realni del pola, torej sigma B, za probni indeks B, mora biti nujno manjši od nič. Torej, to je nek pogoj za omejenost odziva s časom, da ne narašča nekako neomejeno s časom odziv nekega filtra. Neke veste stabilnost tudi, bi lahko rekli temu. In zdaj, če je tale sigma B manjši kot nič, torej, če ta pogoj upoštevamo, potem lahko tole tu zgoraj še napišem še v tej obliki, torej alfa krat B krat E na minus absolutno vrednost sigma B, torej krat T, krat E na I omega B krat T. In zdaj je pač malo bolj očitno tukaj vidno, da imamo zdaj v tem primeru seveda tale torej neko dušeno, nek dušen odziv s časom. In pri teh analizah, ki jih bomo delali, torej pri analizah filtrov na vhodne periodične signale, nas bo vedno zanimal odziv po dolgem času. Tako da po dovolj dolgem času, torej iz te oblike izhaja, da po dovolj dolgem času gre tale izraz, ker je zdaj zadušen tukaj, gre proti nič. Torej po dovolj dolgem času gre tale izraz, bom kar takole napisal, gre tole proti nič. Torej tale izraz tukaj v rdeči gre proti nič, ker je zadušen tukaj. Tako da nam potem ostaja za odziv po dovolj dolgem času, da zdaj gledamo za naprej samo še po dovolj dolgem času, nam ostaja kot odziv x od t je enako potem a krat z nič, to je tukaj zgoraj, ker tale neznani koeficient razcepa na delne lomke alfa nič krat e na i omega t. Torej to smo zdaj pokazali, da po dovolj dolgem času potem imamo takšen odziv. Še tole sem pozabil omeniti, tale del tukaj, torej ta vsota tukaj, ki nas na koncu niti ne zanima, ker je po dovolj dolgem času zadušena, torej tole tukaj,
tole bi lahko imenovali tudi, ali pa tudi imenujemo prehodni pojav. Torej, če bi nas zanimalo za nek filter, kakšen je ves čas odziv, bi najprej seveda morali tudi od časa te nič naprej, na primer, bi morali seveda upoštevati tudi, tudi te člene tukaj v tej vsoti in tole bi potem doprinesli k temu prehodnemu pojavu. Torej, tole bi bil opis prehodnega pojava, da se imenuje, to bi bil prehodni pojav pri senzorih oziroma pri filtrih. Ampak kot rečeno, pri teh analizah, ki bomo delali mi, torej, pa ki se pri splošnem delajo za neke filtre, za neka vezija, torej kako se odzivajo na periodične hodne signale, nas zanima po dovolj dolgem času, ko ti prehodni pojavi izvenijo, ko so že toliko zadušeni, da jih ne rajmo več upoštevati. In v tem primeru potem smo zdaj pokazali, da je ta odziv XOT, pa na izhodu iz nekega filtra, dobimo takšen signal, torej A krat Z nič, alfa nič, ena I omega T, oziroma to lahko še krajše zapišem, če je ta, to amplitudo tukaj označen z X nič, je tole enako X nič krat E na I omega T, pri čemer smo rekli, da A je bila neka realna amplituda, ki je nastopala v definiciji prenosne funkcije, Z nič je bila realna amplituda vhodnega signala, alfa nič je pa še zaenkrat neznan koeficient razcepa, ki smo pa rekli, da je v splošnem lahko kompleksno število. To pomeni, da potem tale x nič, ki je enak temu produktu, a z nič, alfa nič, je potem tudi v splošnem lahko kompleksno število. Torej, govorimo, da je x nič potem kompleksna amplituda izhodnega signala. In potem se tukaj spomnimo, da to kompleksno število lahko zapišemo ali v tej obliki, ko smo ga tukaj zgoraj, kot realno komponento, pa imaginarno komponento, kot so to realne plus x imaginarne, lahko pa tudi napišemo v polarni obliki. To pa se spomnimo, da če imamo zdaj tole kompleksno število, tukaj kompleksno amplitudo odziva, torej x nič, lahko zapišemo kot velikost te amplitude, torej absolutna vrednost x nič krat e na i delta, pri čemer delta tukaj imenujemo fazni zamik. To je fazni zamik signala na izhodu glede na vhodni signal. Tako da je potem zdaj naša, kar smo pokazali v splošnem, po dolgem času, kakšna je oblika odziva filtrov na pa senzorov na periodične vhodne signale, je te oblike, da imamo torej absolutno vrednost x nič, krat e na i delta, krat e na i omega t. Torej odzovejo se z enako frekvenco omega tukaj, kot je vhodna frekvenca periodičnega signala, za neko drugačno amplitudo, ki se skriva tukaj v tej vrednosti, absolutno vrednost x nič, in pa v splošnem z nekim faznim zamikom, glede na vhodni signal. Običajno se ta izraz, ki smo ga tukaj zdaj pokazali, bolj formalno se samo na predavanjih zapiše. To sem pač želel, da tukaj pač se pokaže, da res se da pokazati no, matematično, tako dokaj enostavno izpeljavo, da v splošnem dobimo res takšno obliko na izhodu iz filtrov. Zdaj samo še eno stvar, kaj moramo ugotoviti, je to pa to, kaj sem v bistvu v naslovu napisal, kaj je pomen prenosne funkcije. Tega še pa nismo pokazali. Najprej smo pokazali obliko izhodnega signala. Ja? Za kake rede senzorjev je to? To se pravi, to je zdaj za splošne. Torej, to je zdaj okay. Katerikoli red senzorja. Ker tukaj zgore, ne, smo mi vpeljali tole obliko prenosne funkcije, ta je H od S, je pač tale kvocient dih polno, P od S, D od S, in če se spomnite, ko smo imeli primer prvi red, je tukaj v imenovalcu bil 1 plus tau S, ko je bil drugi red, je tukaj bil polnom v S, ker je bila stopna polnoma na kvadrat, torej S kvadrat plus tako naprej. Tako da red prenosne funkcije se bo v obliki prenosne funkcije, H od S v enačbi, v funkciji, se bo skrival vedno v stopni polinoma v imenovalcu. Torej, če bomo tukaj imeli imenovalec druge stopne, potem bo to prenosna funkcija drugega reda. Če bi tukaj bil recimo polinom tretje stopne, je da to prenosna funkcija tretjega reda in tako naprej. In tukaj, kar smo zdaj pa pokazali, smo pa prevzeli neko prenosno funkcijo poljubnega reda. Tale B tukaj, ki smo ga pač tako razcepli, tale imenovalec, tale B teče indeks od 1 do nekega maksimalnega reda M. In to je lahko 1, 2, 3, lahko je pa še več. Tako da to, kaj smo zdaj pokazali, velja za funkcije, prenosne funkcije poljubnega reda.
Ok, super, hvala. Okay. In kot sem rekel, tale, a amplituda je povezana z tole definicijo, ko smo tukaj vpeljali za to prenosno funkcijo, z nič je vhodna realna amplituda, tale a je tudi realna, z nič je realna amplituda vhodnega signala, alfa nič pa smo rekli, da je še zaenkrat neznan koeficient razcepa in je splošen kompleksen. Tako da moramo še tole izraziti, da bomo pokazali, kakšen je pomen prenosne funkcije, ko imamo periodične signale. Tako da alfa nič še ne poznamo, torej alfa nič še iščemo. Torej, trenutno, še enkrat ponovim, smo samo pokazali, kakšna je v splošnem oblika odziva, ko imamo periodične vhodne signale za filtre, vezja oziroma senzore s poljubnim redom prenosne funkcije. Tale alfa nič pa še iščemo, smo rekli. Ne? In zdaj, če se vrnem nazaj tukaj zgore na tale naš odziv, transformiranko odziva, tukaj x od s, tukaj zgore, tole obliko x od s in pa ta naš nastavek, torej tole bomo zdaj morali uporabiti. Torej alfa nič bomo zdaj iskali. In sicer transformiranka odziva x od s smo zgore pokazali, da je te oblike a krat z nič, da moramo malo prepisati, krat tale produkt tukaj, torej imamo v števcu pi z indeksom a, to so SA smo rekli, so ničle prenosne funkcije, deljeno z produktom pi z indeksom b, s minus sb, sb so pa poli prenosne funkcije. Potem imamo tukaj še krat ena, deljeno z s minus i omega, ki pride zaradi periodičnosti vhodnega signala. In tole smo potem z nastavkom razcepli v to obliko a krat z nič, pa oklepaj, pa smo tukaj rekli alfa nič, deljeno z s minus i omega, plus, tukaj je bila pa vsota po indeksu b, koeficienti razcepa alfa b, deljeno z s minus sb. Torej, desna stran je zdaj samo nastavek za razcep tega produkta na levi strani. In zdaj to rešujemo, torej alfa nič iščemo zdaj v tem primeru in rešujemo na enak način, kot smo do zdaj vedno pokazali, kako iščemo tele koeficiente razcepa. Tako da tole na desni strani, ki imamo zdaj tole vsoto, potem damo na skupni imenovalec in potem primerjamo števec na levi pa števec na desni, zato ker sta imenovalca potem na levi pa na desni seveda enaka. A krat z nič, na levi pa na desni smo že, na desni, na našem nastavku smo izpostavili, torej se to itak pokrajša, torej nam v števcu na levi strani nam potem ostaja samo tale produkt tukaj na levi. Nam ostaja pi z indeksom a, torej produkt po teh indeksih, od s minus sa. Torej, zdaj samo bom tukaj dopisal, torej števec, gledamo. Števec na levi, tukaj je samo tale, kar sem ga ravno kar napisal. Na desni pa imamo zdaj tale števec povezan z tem koeficientu alfa nič, torej alfa nič, ki bo pomnožen potem z pi indeksom b s minus sb. Zato, ker moramo, če damo to vsoto na desni strani na skupni imenovalec bo enake oblike, kot je imenovalec tukaj na levi strani, moramo torej tale prvi ulomek v tem našem nastavku v števcu pa v imenovalcu pomnožiti z temle produktom pi b od s minus sb. Torej, od tukaj sem dobil tale izraz na desni. Potem imamo pa še tale drugi člen tukaj, to vsoto, v bistvu to je več členov, ampak smo krajše napisali v obliki te vsote. Tole tukaj pa potem dobimo, ko damo na skupni imenovalec, moramo pomnožiti z s minus i omega. Potem pa imamo tukaj še en produkt pi b krat, ne krat, ampak produkt teh koeficientov s minus členov, s minus sb, pa še potem nam ostaja tale vsota alfa b s minus sb. To so zdaj števca na levi pa na desni strani. In zdaj, kaj iščemo? Iščemo v bistvu v splošnem, bi iskali vedno koeficiente razcepa, torej alfa nič pa alfa b, ampak alfa b nas sploh ne zanimajo, zanima nas samo tale koeficient tukaj alfa nič, torej tega tukaj iščemo. In zdaj, kako ga bomo najlažje poiskali? Enostavno tako, da rečemo, da naj bo zdaj v tej enačbi tukaj, to je zdaj enačba, naj bo s enako i omega. Če je s enako i omega, pa ga vstajamo v to enačbo tukaj zgore,
Potem bo cel tale člen tukaj na desni, tale tukaj, bo enak nič, ker imamo tukaj tale predfaktor S minus I omega. Če tukaj stavim S enako I omega, se znebim tega člena tukaj na desni, teh neznanih koeficientov alfa B potem ni, ker nas tudi splošno ne zanimajo. Vse, kaj nam ostaja potem pri tem pogoju S enako I omega, je enačba za alfa nič. In sicer dobimo na levi potem produkt pi z indeksom A, namesto S moram zdaj I omega pisati, torej I omega minus S A. S A so števila kompleksna, to so ničle prenosne funkcije. Tukaj imamo potem tale neznani koeficient alfa nič, ki ga bomo zdaj lahko izrazili. Tukaj pa je potem produkt, namesto S, nekaj pišem I omega, minus, to so pa poli, to so pa tudi kompleksna števila, to so pa poli prenosne funkcije. Tako da zdaj smo na ta način izračunali ta neznani koeficient razcepa alfa nič kot tale kvocient. Imamo v števcu tale produkt pi a i omega minus s a, v imenovalce imamo pa produkt pi b i omega minus s b. Torej, to je zdaj bila naša naloga, da smo tale alfa nič zdaj tukaj zapisali, poiskali. Zdaj pa se vrnemo v tole rešitev za x od t. Tukaj, ker v x od t nastopa alfa nič. To je zdaj bila motivacija, zakaj smo alfa nič iskali. Tale x od t zapišem. Torej, v črni barvi. Torej, x od t je pa enako, smo rekli, a krat z nič, tukaj gor se vračam, tukaj smo napisali a krat z nič kot alfa nič, krat e na i omega t. Alfa nič smo ravno kar napisali, je pi, torej produkt teh členov i omega minus sa, deljeno z produktom pi b i omega minus s b, potem pa še krat e na i omega t. Zdaj pa, če tole, ta izraz, ki smo ga tukaj dobili, pogledamo, pa mogoče še malo drugače zapišemo, in sicer tale z nič krat e na i omega t, tole se spomnimo, to je pa ravno naš vhodni signal. Z od t smo rekli, da je enak z nič e na i omega t. Tukaj čisto na začetku zgore smo rekli, da imamo vhodni signal periodični te oblike. Z nič e na i omega t. Torej, lahko še napišem še drugače, da je torej x od t je enako nekaj krat, ta nekaj je pa tukaj zapisan, tale bom v drugi barvi, a krat tale produkt pi a i omega minus s a, deljeno z pi b i omega minus s b, krat, to pa v modri barvi, to pa je z od t. Torej, to je zdaj imamo povezavo v časovnem domeni med na levi strani odzivom, to je ali pa izhodu iz filtra ali pa senzora, z od t pa je vhod. Zdaj pa še tole prepoznamo, tale izraz tukaj, če se spomnimo, kako smo vpeljali prenosno funkcijo h od s v splošni obliki. Smo rekli, da naj bo prenosna funkcija v splošni obliki h od s, ta amplituda a krat produkt pi a s minus s a, deljeno z produktom po indeksih b s minus s b. In tu potem vidimo, da je tale izraz tukaj v rdeči barvi, tukaj zgoraj, ki nastopa v enačbi za izhod iz senzorja, ni nič drugega kot pa ravno vrednost prenosne funkcije h od s, ko je s enako i omega. Oziroma drugače, če tukaj nadaljujem zgoraj, torej tole tukaj naprej, bom v črni barvi raje, torej tole tukaj naprej je enako prenosni funkciji senzorja, filtra, pri i omega, pri i omega krat z od t. Če imamo torej nek senzor, naprimer, da je imeli senzor prvega reda h, ki smo ga napisali, torej bom tukaj dodal, torej naprimer, da imamo senzor prvega reda, ki smo ga že spoznali, prenosno funkcijo senzora prvega reda, ena deljeno z ena plus tau s, pa bi nas zanimalo zdaj, kako se izraža prenosna funkcija v primeru, ko imamo periodični vhodni signal, v tem primeru moramo na mesto te spremljivke s vnesti nov izraz, torej s je enako i omega.
Torej, za senzor prvega reda, ko imamo, periodični vhodni signal, je potem prenosna funkcija, jo zapišemo v tej obliki, je h od i omega, je enako potem 1 deljeno z 1 plus tau i omega, oziroma, če bi vas naredili lepše napisal, i omega krat tau. Tako da smo zdaj samo formalno pokazali s to izpeljavo v bistvu, da je v bistvu prenosna funkcija h od s v pri periodičnih vhodnih signalih se potem spremeni tako, da namesto spremenljivke s pišemo potem i omega, torej h i omega je potem v bistvu prenosna funkcija za nek senzor ali pa filter v primeru, ko imamo periodične vhodne signale. Pa še več, še nekaj lahko tukaj pokažemo, in sicer, če se zdaj tukaj zgore vrnem v tale izraz x od t, torej v tale izraz, ki smo ga tukaj zapisali, torej x od t, smo rekli, da lahko po drugi strani tudi zapišemo, x od t je absolutna vrednost od x nič krat e na i delta e na i omega t, torej to smo prej pokazali, po drugi strani pa smo zdaj pokazali, da je tole tukaj tudi enako tale h, v tale izraz tukaj zgore, h od i omega, torej vrednost prenosne funkcije, ko vstajamo za s je enako i omega, z od t bom zdaj spet razpisal nazaj, to je enako z nič krat e na i omega t. In se nam potem tukaj, če je levo pa desno stran primerjamo, potem vidimo, da je, kakšna je povezava med h od i omega in določenimi parametri, ki nas bojo zanimali. Torej, e na i omega t na levi pa na desni se mi pokrajša, tukaj se mi bom črtal, in potem, kaj nam ostaja, je absolutna vrednost od x nič deljeno z z nič, torej z nič je realna amplituda vhodnega signala, x nič je absolutna vrednost kompleksne amplitude izhodnega signala krat e na i delta. Torej, zdaj smo pokazali tudi s tem splošnem, da je potem prenosna funkcija, ko imamo periodični vhodni signal, bo tudi kompleksna v splošnem, in kako lahko izračunamo vrednosti, ki nas zanimajo pri odzivih senzorjev oziroma filtrov. In sicer, kaj nas zanima? Pri filtrih, senzorjih, za periodične, zdaj govorim, ne, seveda vhodne signale, eno je, kakšna bo amplituda izhodnega signala, če imamo pač nek vhodni signal periodično z neko vhodno amplitudo, z neko amplitudo vhodnega signala, kakšna bo potem amplituda izhodnega signala, oziroma v splošnem nas zanima razmerje, torej zanima nas razmerje amplitud izhodnega signala in pa vhodnega signala. In to je nič druga kot tale predfaktor tukaj, to je razmerje absolutne vrednosti x nič, ta absolutna vrednost x nič je realna amplituda izhodnega signala deljeno z nič je pa realna amplituda vhodnega signala. In tole ni nič drugega, kot če tole je naš, bo tukaj, ki smo dobili za h i omega, kako se izraža, nič drugega, kot pa če znamo absolutno vrednost prenosne funkcije, ki jo izračunamo pri s enako i omega. Če znamo absolutno vrednost, potem tale e na i delta seveda odpade. Ne? Tako da je tole je potem enako absolutni vrednosti od prenosne funkcije pri s enako i omega. Torej, naloga bo vedno pri teh problemih, ki bomo potem primerje, bomo še seveda naredili, je, da bomo morali poiskati prenosno funkcijo za nek senzor, za nek filter, potem izračunati prenosno funkcijo za periodični vhodni signal, torej za s enako i omega, potem pa, ker nas bo zanimalo, kakšno je razmerje amplitud izhodnega in vhodnega signala, bomo morali izračunati absolutno vrednost prenosne funkcije, to, kar smo zdaj napisali. Druga stvar, ki nas pa zanima za nek filter ali pa senzor, pa je, kakšna je kakšen ta fazni zamik delta. Torej, zanima nas pa tudi fazni zamik izhodnega signala
napram vhodnemu signalu. To je pa ta naš, bom tukaj dodal še, to pa ta naš delta. To se pa tudi spomnimo, ne? Tukaj imamo zdaj v bistvu haud i omega kot neko kompleksno število, ali pa če bi gledali kot funkcijo frekvence, je to pač kompleksna funkcija, je napisana v te obliki, spet v polarni obliki. Ne? Tako da potem bi lahko tale kot delta, ki tu nastopa, ta fazni zamik, potem seveda izračunali kot, to pa tudi se spomnimo, da je to enako potem tangens, torej kako izračunamo ta fazni zamik, tangens delta je potem nič drugega kot razmerje imaginarnega dela in pa realnega dela te prenosne funkcije pri i omega. Torej, tole je imaginarni del od h od i omega deljeno z realni del od te prenosne funkcije pri s je enako i omega. In to sta zdaj dve enačbi, ki bomo zdaj ves čas uporabljali pri teh analizah. Ena je, da bomo računali absolutno vrednost prenosne funkcije. Eno pa je, če bomo kdaj računali te fazne zamike, je pa ta enačba, da je tangens delta, torej tangens faznega zamika delta je razmerje imaginarnega pa realnega dela te prenosne funkcije. Ne. To se pa tudi spomnite, se na hitro se da tole samo skicirati, če kompleksno ravnino skiciram takole. In potem imamo za nek dani omega z neko dano frekvenco, imamo potem vrednost prenosne funkcije, recimo tukaj. Ups, tole, ne, to je potem vrednost prenosne funkcije h od i omega. Tukaj imamo realni del, tukaj imamo imaginarni del in potem je tale komponenta, samo sekundo, tukaj. Tole tukaj bo realni del, tole je realni del od h od i omega, tole nam zgor je pa seveda imaginarni del od i omega. Tale kot delta je pa tale tukaj, ne? To je pa kot delta, ta fazni zamik. Tole je pa imaginarni del od h od i omega. In potem se da izhaja, da je tangens delta, je imaginarni del deljeno z realnim delom. Od tot izhaja potem tale enačba tukaj zgore. Tako da zdaj smo samo formalno izpeljali to, kaj ste na predavanjih običajno samo napisali, ker se mi je zdelo pomembno, da pač vidite, odkot izhaja ta pomen prenosne funkcije, ko imamo periodične vhodne signale. No in zdaj, ko smo tole končno naredili, zdaj smo se dokopali do treh stvari. Eno je, da smo pokazali, kakšen je potem v splošnem izhodni signal, to smo tukaj napisali, tale x od t, to je ena ugotovitev, to je tukaj po dolgem času, seveda gledamo tale odziv in pa kako se potem po dolgem času izraža, kakšen je pomen prenosne funkcije pri periodičnih vhodnih signalih in kako potem lahko potem prenosno funkcijo uporabimo za izračun lastnosti nekega filtra. Torej, to pa je to razmerje amplitud signala in pa fazni zamik. No in zdaj bi šli narediti desetnost časa prvi primer. In kot rečeno, tukaj bodo primeri večinoma, oziroma praktično vsi, bodo na primerih vezi. Torej, na primerih električnih vezi, elektronskih vezi in pa filtrov. Ampak ta analiza, ki jo bomo delali, pa tudi te lastnosti, kar smo zdaj napisali, to pa tudi velja za tudi druge senzore. Tudi recimo za senzor, kot sem že prej omenil, ki ima prenosno funkcijo prvega reda, recimo termometer ste omenili na predavanjih, da ima prenosno funkcijo prvega reda, oblike 1 za 1 plus tau s. In če bi recimo zdaj termometer uporabili, pa bi rekli, da je zdaj vhod v termometer, da torej recimo okolica termometra se temperatura spreminja periodično, potem se samo prenosna funkcija 1 za 1 postav s za termometer spremeni v 1 deljeno za 1 plus i omega tau. In potem lahko naprej vse te analize, tako tukaj, ko smo zdaj napisali v splošnem, se uporabljajo tudi v tem primeru. Mi bomo pa delali primere zdaj na vajah pa samo za različna vezja. In zdaj najprej se bomo lotili primerov,
vezi, ki imajo prenosne funkcije prvega reda, torej to teh 9 minut, kaj še imamo danes, pa potem naslednjo uro, potem bomo pa šli še na primere vezi, ki imajo pa prenosne funkcije drugega reda. Zdaj, prvi primer je nizkofrekvenčni prepustni filter, bi bilo to je slovensko. To je nizkofrekvenčni prepustni filter, oziroma angliško je to low pass filter. To je zdaj neko veze, nek filter, ki prepušča, gledam na ime, ne, govorim, ki prepušča signale z nizkimi frekvencami, medtem ko pa signale z visokimi frekvencami omega, pa jih ne prepušča oziroma jim amplitudo bistveno zmanjša oziroma atenuira. In zdaj, kako tak najbolj enostavni nizkofrekvenčni prepustni filter izgleda, je sestavljen samo iz dveh elementov, iz opora in pa kondenzatorja. Tako da bomo narisali za najprej veze, v bistvu je RC člen, tako da imamo tukaj vhod, tukaj imamo vhodno napetost. Zdaj, tukaj zgoraj sem uporabljal oznake X pa Z, torej X kot izhod iz senzora, iz filtra Z kot vhod v senzor oziroma filter. Zdaj, tukaj, ker bomo gledali pa vezja, bomo pa seveda opazovali, kaj se dogaja z napetostmi. Ne? Tako da bo tukaj vhodna napetost, to bo zdaj v bistvu zgoraj bi bila to oznaka Z, izhodna napetost UI je pa potem X. Ne? In tukaj imamo potem v takšnem nizkofrekvenčnem prepustnem filtru potem najprej vezan en upor z neko upornostjo R, potem pa tu naprej imamo izhodno napetost in pa tukaj še razvejišče, pa tukaj še vezan kondenzator, ki je pa na eni strani ozemljen in ta kondenzator ima kapaciteto C. Torej upor z upornostjo R, kondenzator s kapaciteto C, vhodna napetost, izhodna napetost. Zdaj, seveda napetost, tako kot jo merimo, pa kot je definirana, je vedno glede na neko referenčno točko. Tukaj smo zdaj risali samo eno točko kot vhodna napetost, ampak v osnovi, kaj to pomeni, je pravilno, ne, če bi zdaj čisto pravilno risali, je to vhodna napetost glede na tole referenco, torej bi morali tukaj dve točke takole risati in tole drugo potem referenca je običajno, glede na katero merimo napetost, je običajno, temu rečemo, ozemljitev ali pa pogovorno zemlja, ki je običajno vedno pri nič voltih, ni pa nujno, ampak če je tako je narisano, potem se kar prizame, da je to nič voltov in tole tudi bi potem takole označene. In u izhodna je glede na teh nič voltov tukaj, u vhodna je tukaj glede na teh nič voltov. In zdaj zaradi preglednosti se potem takšna vezja potem vedno rišejo brez teh, tukaj sem zdaj v sivem narisal. Okay? Tako da vedno, ko bomo tukaj risali samo kot en ta krogec prazen, je to potem napetost napram referenčni točki in to je potem ta ozemljitev ali pa pogovorno zemlja, angliško ground. Tako da bom zdaj tole, ne bom zbrisal, ampak bom pustil, ampak tega več ne bomo risali, torej tole teh trivialnih točk tukaj, to v sivi barvi. No in zdaj, kaj nas zanima je, da moramo poiskati prenosno funkcijo tega vezja najprej. To bo za naša prva naloga, ne? Kot sem tukaj rekel, ker se vse da potem izraziti, vse, kaj nas zanima za neko vezje ali pa neki filter potem preko prenosne funkcije. In smo rekli, da prenosna funkcija, smo tudi pokazali zgoraj, da je H od I omega, je v bistvu Z od, X od T deljeno za Z od T. Nekje je tukaj bilo napisano, tukaj nekje sem napisal, tukaj v tej enačbi se vidi, H od I omega je X od T deljeno Z od T. To pomeni, da v bistvu zdaj v tem primeru iščemo enačbo, kako se izraža izhodna napetost, to je tale, kar smo zgoraj z X označevali, kako se izraža z vhodno napetostjo, tukaj smo zgoraj z Z označevali. Ko bomo poiskali u izhodno kot funkcijo u vhodno, bomo samo u izhodno podelili z u vhodno in tukaj nam bo ostalo na desni strani enačbe, bo naša prenosna funkcija po definiciji. Torej velja, ne, to lahko napišem, da je H od I omega je potem u izhodna deljeno z u vhodno. Brez da bi karkoli z neko Laplaceovo transformacijo tukaj počeli. Ker smo zgoraj pokazali, da to je u izhodna od te, u vhodna od te, je potem H od I omega.
In zdaj pri tej analizi, ki jo delamo pri teh takšnih vezih, vedno eno stvar privzamemo in sicer zdaj, tukaj imamo tole razvejišče in zdaj, če gledamo, kako tok teče, bi zdaj v splošnem rekli, da recimo, tok teče skozi od vhoda proti tej točki tukaj, tem razvejišču preko upora, potem se pa v tem razvejišču razcepi in teče potem do kondenzatorja, do tele ozemlitve in pa proti izhodu. Ampak pri vseh teh analizah se vedno privzame, da ni dobenega toka proti izhodu. Torej, da, če tako napišem I proti izhodu, je vedno enako nič. Torej, tukaj toka nikoli ni. Torej, pri vseh teh analizah, takšnih delov vezi, vedno privzamemo, da toka proti izhodu ni. Tako da, če se zdaj pa lotimo te analize, potem lahko zdaj vidimo, da bo tok lahko tekel v tem vezju od vhoda, zdaj vhoda napetost je običajno vedno večja od te referenčne, pa vedno pri analizi privzamemo, da je večja, tako da potem teče tok, bo tekel v tej smeri, od vhoda proti nič, to je pač običajno nič voltov. To je potem smer toka v vezju I. To pomeni, da če tole pogledamo, je tok skozi upor, pa skozi kondenzator je potem takem enak, ker smo prevzeli, da ni izhodne, da v izhod ne teče doben tok. Ta prevzetek, da na izhod ne teče doben tok, je lahko s tem obrazložen, da se lahko predstavljate, da tukaj na koncu, tukaj na izhodu, recimo merimo napetost z nekim multimetrom, z voltmetrom. In če je ta voltmeter idealen, ima svojo vhodno impedanco neskončno veliko in neskončno velika vhodna impedanca pomeni, da doben tok ne teče v njegov vhod. In zato potem lahko tukaj privzajemo, da je tale I z indeksom IZ, torej tok izhodni, da je enak nič. Plus v tem primeru lahko spoh analiziramo takšno veze, kada če bi bila analiza odvisna od tega toka I IZ. No in zdaj, ko smo tole pokazali tukaj, vidimo, da je, lahko zapišemo za nekaj enačb, dve enačbi tukaj, da lahko potem izrazimo, samo tole še bomo danes nadeli, pa bomo potem naslednjič nadaljevali, samo izrazili bomo tale H od I omega, to je prenosno funkcijo tega vezja tukaj. In sicer, kaj vidimo je sledeče, da je tale izhodna napetost, je napetost preko tega kondenzatora, torej, če bi gledali, kakšna je napetost na kondenzatoru, to je ravno napetost tukaj v izhodna. To lahko zapišemo, da je ena enačba, da je v izhodna je enako v bistvu impedanca, pa rekli bi upor, ampak v tem primeru govorimo o impedanci tega kondenzatorja, kot tok, ki teče skozi tale kondenzator. Torej imamo potem impedanco kondenzatorja, impedanco vedno z velikim Z označimo, to zdaj ni transformiranka tiste vhodne funkcije z od tam, ampak to je za impedanca kondenzatorja krat tok. To je napetost na kondenzatorju. Potem pa, da lahko tole zdaj izračunamo, potrebujemo še tale tok. Tale tok I bomo pa izračunali preko te enačbe oziroma preko tega vhodne napetosti tukaj. In sicer je pa tale tok celoten, ki teče zdaj pri tem vezju, je pa posledica tega padca napetosti preko tega celotnega veza, torej pa vhodna napetost minus napetost v tej točki, ki pa je nič, torej vhodna, deljeno z upornostjo v tem vezju, ki ga pač vidi tale tok. In upornost v tem vezju, ker imamo zdaj upor pa kondenzator, ki sta zaporedno vezana, je potem kar vsota upornosti oziroma splošnem impedanc obeh elementov, torej impedance upora, ki je pa kar upornost tega upora in pa impedance tega elementa tukaj, v tem primeru kondenzatorja, torej plus impedanca kondenzatorja. Zdaj, ko smo tole, zdaj prvič delam bolj počasi, potem naslednjič bomo to še hitreje. Tole zdaj potem izraz za tok lahko stavim v zgornjo enačbo, pa potem dobim, da je tole, torej izhodna napetost enaka impedanci kondenzatorja, kot tale tok, tok smo tukaj izrazili, to je pa u vhodna deljeno z upornosti opora plus impedanca kondenzatorja. Bom ponovil tukaj na levi piše in tole je u izhodna. Zdaj po tej definiciji, ki zdaj pač iščemo
prenosno funkcijo HOD i omega. HOD i omega je pa razmerje u izhodna za u vhodna. Lahko zdaj že iz te enačbe, ki smo tukaj dobili, lahko že izrazim prenosno funkcijo. Torej H od i omega je po definiciji u izhodna deljeno u vhodna. Torej samo moram podeliti za u vhodno in kaj mi ostaja je potem impedanca kondenzatorja v števcu, torej tale izraz tukaj mi ostaja, deljeno z vsoto upora, upornosti upora in pa impedance kondenzatorja. To zdaj seveda še ni končna oblika, tukaj zdaj eksplicitno ne vidimo, da je to zdaj prenosna funkcija, funkcija telefrekvence omega. Torej bomo pa zdaj videli, če se spomnite, kako se izraža impedanca kondenzatorja, kaj pa je impedanca kondenzatorja, tale ZC. Ko imamo periodične signale, se da pokazati, to veste, tega ne bomo, zdaj še enkrat se da enostavno pokazati, pa ne bomo, je, če se spomnite, je ena deljeno z I omega C. Torej, impedanca kondenzatorja je ena deljeno z I omega krat kapaciteta kondenzatorja. In če tole zdaj še upoštevam tukaj v izrazu, ki smo ga dobili za prenosno funkcijo, torej H od I omega, pa da bo malo manj računanja, se nam splača v tem izrazu tukaj na desni, ko imamo v števcu impedanco kondenzatorja v imenovalcu, pa to vsoto se nam splača števec, pa imenovalec z impedanco kondenzatorja podeliti, bomo dobili najprej v števcu 1, v imenovalcu pa vsoto, ko sem z impedanco kondenzatorja podelil 1 plus R deljeno z impedanco kondenzatorja. 1 deljeno z impedanco kondenzatorja pa je ravno enako I omega C. Tako da potem enako tole, kar nadaljujem, je tole enako 1 deljeno z 1 plus I omega, tale R mi tu ostaja, R krat C. In tole je zdaj prenosna funkcija tega senzorja, oziroma nizkofrekvenčnega low-pass filtra. In tukaj tudi vidimo, da je to, da gre za senzor ali pa filter prvega reda. In sicer zato, če se spomnite, smo rekli, da iz prenosne funkcije HOD-S, da pridemo na prenosno funkcijo za periodične primere, moramo namesto S pisati I omega, torej S enako I omega, ko imamo periodične signale. Ta transformacija pa sprememba gre tudi v nasprotni smeri. Torej, namesto I omega, če pišemo S, torej H od S, je enako potem 1 deljeno z 1 plus, namesto I omega pišem S, krat bom v oklepaju napisal R krat C. In tole ni nič drugega kot 1 deljeno z 1 plus S krat tau. To je ta oblika, ki smo jo že spoznali za tiste, recimo temu splošni primer senzorja prvega reda, pri čemer tudi zdaj hitro prepoznamo iz tega zapisa, kaj je tau, ta senzor prvega reda, pa v tem primeru ta filter, to je ta značilni oziroma karakteristični čas, je v tem primeru kar enak temu produktu RKC, kaj tudi že poznate. Torej, tale, torej iz tega naprej izhaja, da je tau je enako R krat C. Torej, kaj smo zdaj za to veze ugotovili, je, kakšna je prenosna funkcija, pokazali smo, kako jo izračunamo, HOD omega, torej 1 deljeno z 1 plus I omega RC, ali pa še krajše 1 deljeno z 1 plus I omega tau, pričemer je tau enako R krat C. In tukaj smo zdaj za danes, smo malo bolj počasi šli skozi, ker bo to prvič, bomo naslednjič pa druge primere malo hitreje, in bomo potem naslednjič tukaj nadaljevali, zato ker to je za samo prvi korak, da smo poiskali prenosno funkcijo HOD i omega za to vezje. Zdaj nas bo pa zanimalo, kako se spreminja amplituda izhodnega signala s frekvenco vhodnega signala in kako se spreminja fazen zamik izhodnega, torej delta, fazen zamik delta izhodnega signala s frekvenco vhodnega signala, torej tako manje bodeve diagrame, ki ste jih tudi že omenili na predavanjih, bomo potem si pogledali, tukaj je že spodaj en narisan, to bomo potem naslednjič pokazali na podlagi te enačbe, ki smo tukaj zadobili za prenosno funkcijo in pa zgoraj enačbe, ki smo jih izpeljali kot pomena prenosne funkcije. Ok, da se opravičujem, smo malo podaljšali, ampak a je bilo tole razumljivo, kaj sem vam tukaj zdaj pokazal? Ste sledili?
Mislim, da je. Ja. Pač tisti del te izpeljave, to zdaj ni tako ključno, da ga morate poznati, ampak se mi je zdelo pa pomembno, da ste pač videli, da ni kar nekaj, da napišemo, da je, ne vem, kaj pomeni Hali omega, ne? Absolutna vrednost, da je razmerje amplitud in pa kako se tem tangens delta izraža z Hali omega. Tukaj smo zdaj pač formalno pokazali. Zdaj naprej bomo pa uporabili samo te dve enačbe, ki smo jih obkrožili tukaj, tukaj vidite, in pa sedaj naloga bo, da vedno najprej poiščemo prenosno funkcijo Hali omega, ko imamo Hali omega poznamo, potem lahko pa vse, kaj nas zanima, torej to so pa v bistvu bodevi diagrami za filtre, izračunamo in jih skiciramo. Tako da za ta filtr, ki smo ga se zdaj lotili, bomo potem pa naslednjič zaključili, da bomo še bodev diagram izračunali oziroma skicirali. Tako da to je potem vse za danes. Še enkrat se opravičujem, da smo malo povlekli za teh 7 minut. Tako da se potem slišimo naslednji teden. Kot rečeno, pa najkasneje v torek bodo pa rezultati potem kolokvijo znani. A lahko še vprašanje na hitro? Ja. Ti dve enačbi za ojačitev in fazni zamik vezja, to velja samo postavki, da zanemarimo prehodni pojav. Ja. Po dovolj dolgem času, to, kar nas itak zanima v osnovi, ne? Da po dovolj dolgem času, kako se potem izhodni signal izraža napram vhodnemu signalu. To, pokazali smo zgoraj, da se frekvenca ne spremeni, omega ostaja enaka, potem pa kaj se še lahko spremeni pri takšnem periodičnem signalu, je pa samo tako ste rekli, v bistvu ojačanje oziroma njegova amplituda in pa njegov fazen zamik. In to je to, kar nas tu zanima. In tako, kot ste rekli, ja, to velja samo za dovolj dolgem času. Ja. Običajno velja za te filtre, pa taka veza, da se to v bistvu stacionarno stanje, v bistvu bi temu lahko rekli, torej stanje po dovolj dolgem času, da se zelo hitro spostavi. Da tistih prehodnih pojavov nas sploh ne zanimajo. Jih ne vidimo običajno. Razen, če bi prav eksplicitno se osredotočili na prehodne pojave, pa bi jih opazovali. Hvala. Me zanimalo v bistvu smo tu še naprej, če ta splošno gotovitev, da lahko za periodični vhod zamenjamo i omega pa S, a to velja splošno, ker tam nisem videl predpostavke, da smo zanemarili prehodni pojav. Ko smo šli nazaj na splošno. Ja, res je. Tukaj je potem pri tej, ta števec, to je ta enačba, ko tukaj gledam, ne, tukaj nismo zanemarili, seveda ne, ja, zato ker tale alfa b, recimo, so neznani koeficienti razcepa. Mi smo alfa nič iskali in zdaj je bil edini način, kako smo ga zdaj lahko poiskali, je bil za poljubne tele alfa b, je bil, da je S enako i omega. Ja, in potem zdaj v tem smislu v bistvu velja, ja, to, kaj ste vprašali, ja, v bistvu ta definicija, tukaj spodaj, zdaj, ko razmišljam, imate prav, ja, tukaj zdaj, tako, ko smo tole zdaj izpeljali, smo nekaj S enako i omega, tukaj nismo privzeli, da je čas, po dolgem času, da se ta prehodni pojav že izveni, tako da v principu imate prav, ja, ja, to nisem nikoli prav razmišljal v tej smeri, ampak ja, imate prav, da je v bistvu ta definicija, da je S enako i omega in potem posledično, kaj je Hali omega, potem velja, torej ta zamenjava S enako i omega velja tudi, kadar je prehodni pojav še navzoč. To, kaj smo pa tukaj napisali, da je absolutna vrednost Hali omega, je to razmerje, amplitud pa velja samo po dolgem času. To pa zaradi tega, ker smo tukaj zgore napisali to obliko tukaj za odziv x od t po dolgem času. Torej, ta zamenjava, da S je enako i omega, ko imamo periodične signale, to velja tudi, tako ste pravilno vprašali pa ugotovili, velja tudi, ko imamo še prehodni pojav, ampak ta povezava pomena prenosne funkcije Hali i omega, to, ko smo pa tukaj napisali, te dve enačbe tukaj, to pa velja samo po dovolj dolgem času, ko že izveni prehodni pojav. A to vidite, to je zaradi tega, ker smo tukaj zgoraj dobili rešitev x od te oblike, samo takrat, ko smo rekli, da izveni prehodni pojav. To je po dovolj dolgem času. Drugače imamo tukaj zgoraj še te člene tukaj, ki nam pa opisujejo prehodni pojav, ki smo jih pa zdaj
zanemarili, ker smo rekli, da gledamo po dolgem času, da so ti zadušeni. Okay, hvala, ja. Razumem zdaj. Ja. Je, ok, ok. Ampak tako odpravim, sej, ni tako ključno to, kaj smo zdaj tukaj pokazali, to izpeljavo, bolj ključno je, da ste pač videli zdaj, odkot pridejo te, po moje, no, je pomembno, da pač vidite, odkot pridejo te enačbe, ki bomo zdaj več čas uporabljali potem kasneje pri teh analizah, torej te dve enačbe tukaj, ki zdaj vidite. To boste potem naslednji teden videli, ko bomo na primerih jih potem ju, no, te dve enačbe uporabljali. Zdaj, običajno, samo še tole povem, običajno se bomo osredotočili samo na Bodijev diagram za amplitudo, torej v bistvu bomo običajno samo tole enačbo uporabljali. Te druge enačbe na vajah večinoma niti ne. Ampak seveda jo pa morate poznati, ne? Kako se izračuna fazni zamik. Ok, dobro. To je to potem za danes, tako da tisti, ki ste še zdaj strajali, hvala in se s tem slišimo naslednji teden. Nasvidenje. Nasvidenje. Adio. Adio. Adio.